Tema tokratnega videa so denarni tokovi v našem podatkovnem skladišču. Video vam prezentira PIC Poslovno IT svetovanje d.o.o. Več o nas veste na www.pic.si. Moje ime je Igor Terzič. Tole sliko poznamo že iz prejšnjih videov. Gre za model našega podatkovnega skladišča, v katerem sta dve zvezdi, zvezda Stan in zvezda IP. To isto lahko gledamo tu na takšen način, da vidimo osrednje dve tabeli, v katere je mogoče vpeti dimenzije. Na katere te tabele je možno vpeti dimenzije in na ta način se stavi takšne zvezde. Današnja predstavitev se bo ukvarjala z zvezdo Stan in sicer naslov je denarni tokovi. Ne? Denarni tokove označujemo tudi v žargonu za DTK. Denarni tok ni nič drugega kot znesek, ki ima dva atributa. En atribut je ali gre za priliv, v tem primeru je znesek pozitiven, drugi atribut pa bi, ne, atribut je isti, ampak druga vrednost takega atributa pa je negativ, je minus, kar pomeni, da gre za odliv. Se pravi, pri nas imamo mero DTK, ki je torej predznačen znesek. Se pravi, če imamo tukaj 1000 evrov, je tukaj tudi 1000 evrov, vendar teh 1000 evrov predznačenih za plus ali minus. Vkolikor je plus, gre za priliv, vkolikor je minus, pomeni, da bo 1000 evrov se odlilo z našega računa. Naslednji atribut, ki je pomemben za to, da znesek postane denarni tok, pa je datum zapadlosti. V našem konkretnem primeru, ker so ti zneski shranjeni v tabeli Stan, v zvezdi Stan, govorimo o denarnih takovih kot o posameznih stanjih, ki imajo atribut datum zapadlosti, zato ga tudi imenujemo datum zapadlosti stanja. Tipično nek kredit lahko ima več stanj, iz tega naslova bi pomenilo, da ima več denarnih tokov, kar pomeni, in ker ima vsak denarni tok svoj datum zapadlosti, ima svoj datum zapadlosti stanja. Kredit kot tak, kot kontrast, ima datum zapadlosti pogodbe, ki pa ni tok pomembno zdaj za ta naš demo. Mislim, da imamo v demo samo tale atribut datum zapadlosti stanja. Če si prikažemo čas v nekem trenutku opazovanja T0, to imamo pri nas datum nabora, ne? Da to že vemo, ker poznamo video o modelu. Potem iz tega trenutka imamo tu v času T0 imamo na transakcijskem računu nek denar. Potem pa imamo predvidene neke denarne tokove v prihodnosti. Ne? In kot rečeno, to so datum in zneski, se pravi znesek, pa datum, pa znesek, pa datum. Višina te puščice prikazuje znesek, simbolizira znesek, oddaljenost od T0 pa datum. Ne? In tako dalje. No, v neki bančni inštituciji ali pa kakšni večji poslovni inštituciji, se pravi podjetju, je lahko teh denarnih tako kar nekaj. In takrat postane zanimivo, da se ne ukvarjamo več z vsakim denarnim tokom posebej, ampak rečemo, aha, razparceliramo tole našo prihodnost na neke škatlice, pa rečemo, to je en mesec, pa dva meseca, pa tri mesece in tako dalje. In vse te seštejemo in narišemo schematsko eno škatlico in to škatlico obravnavamo enotno. Ne? Takšen pristop je smiseln, zato ker redko kdaj
razen tukaj, tik pred zdajci. Nas denarni tok zanima eden po eden, ampak nas zanima recimo od danes v 3 do 4 mesecih, da bo zapadlo, zmišljujem si, odvisno od kdo smo, banka ali kdorkoli, pač zneski, rečemo 150 tisoč evrov, bomo morali nekaj, bomo tukaj dobili v obdobju 2 meseca do 3 meseca, zdaj pa smo dolžni recimo 25 tisoč evrov. Da? No, v našem modelu si to parcelizacijo, se pravi tole, ko sem tukaj označil z temi oznakami 1 mesec, 2 meseca, 3 mesece, 4 mesece, te škatlice, temu se rečejo časovne košarice, to so časovne košarice, in te košarice imamo mi shranjene v dimenziji preostalih zapadlosti. D, pre, zap. Ta dimenzija preostalih zapadlosti je torej tisto, kar nam omogoča napisati SQL, ki sešteva, ki nam daje ta rezultat in sešteva tele posamezne denarne tokove v te škatlice. Pa skočimo v SQL. Če pogledamo torej našo še prej skočimo tole tehnično sliko, ukvarjamo se torej za tole dimenzijo. Čisto vedno pozabim aktivirati tole našo zadevo, da lahko rišem. Se pravi, ukvarjamo se tole, z tole dimenzijo in z tole tabelo. Se pravi, povezal bom to dvoje skupaj. Eventualno sem pa pomagal, zato da bo lažje gledati tudi z produktno dimenzijo. To mi je še pod prejšnjega videa ostalo. Na hitro vse zbrisal. Da gremo lepo znova. No, tako je to. Če pogledamo ponovno tole našo zgodbo, tu je naš model, naše tabele, ukvarjamo se za tole tabelo. Select all from fstn, ker pa zdaj že vem na pamet neke stvari, vem, da je tu notri polje dat na br in da se hočem ukvarjati z likvidnostjo na en dan, 31.7.2010. Izberem vse zapise zaenkrat. Te zapise bom pa začel seštevati in jih oblikovati po določenih principih. Druga stvar, ki sem jo omenil, je ta dimenzija, pa si najprej pogledamo, kaj je v dimenziji. D prezap. Ta dimenzija ima pa neke škatlice tukaj. Ko to dimenzijo povežem skupaj, ideja je, da moje kompletno vse denarne tokove, ki jih opazujem v tej tabeli, se pravi tele zneske, oziroma, kot smo rekli, predznačeno v DTK, tile zneski imajo datum zapadlosti. Aha. Vidim, da datuma posameznega v našem modelu nimam. To je verjetno zato, da imam manj zapisov v demo. Skratka, odločen se, da posameznih datumov nimamo. Imam pa, vidite, prej zap STN, to pomeni, da imam tele datume zložene v škatlice. Se pravi, to, kar sem hotel pokazati, da bodo tile datumi tukaj zraven, to, kar sem rekel v tej slikci, aha, nimam več, da ima ta znesek vsak svoj datum, tega datuma v tem modelu nimam. Pomeni, da sem zložil podatke v demo model na ta način, da tega atributa nisem zajel. V našem originalnem podatkovnem skladišču je ta atribut seveda zraven. Še enkrat se vrnem v dimenzijo preostalih zapadlosti, pa si jo malo pogledamo, to dimenzijo. Ne? Ta dimenzija ima kar nekaj značilnosti. Predvsem sta tu dve hierarhiji. Ne? Tu so osnovni nivo, so škatlice neke, to časovne košarice, ali škatlice jih imenujemo tudi. Ne? Ima nek ID, pa neki produkcijski ID. Osnovni nivo ni toliko pomemben, zato kar hočem pokazati, gremo torej pogledati hierarhične nivoje, vidimo, da imamo eno hierarhijo, ki je označena z HD, se pravi hierarhija po dneh, in pa drugo hierarhijo, ki je označena z HM, to je hierarhija po mesecih.
tudi vidimo, da imamo nivo nič, pa tudi nivo nič, kar pomeni, v vsaki hierarhiji imamo samo en nivo, pač originalna hierarhija ima več tega, ima nivoje 2-3, bomo si pogledali, zakaj gre, pa bomo videli, da za našo demo tukaj, demo na meni tudi ni pomembno, da bi si pogledali celo hierarhijo. Pa dajmo najprej preučiti malo vrednosti, ki so tu noter. Ne? Distinct. Recimo h, t.hm, id, pa dajmo pogledati vse. t.hm, zpr, t.hm, kratko ime, t.hm, polno ime, pa naj bo zaenkrat tole. Če pokažem po vseh stolpcih, je to to. Ja. Spet imam sort neki, ki mi ni zanimiv, ki imam zpr, zraven probam po zpr zložiti, aha, zdaj pa je zadeva mnogo bolj zanimiva. Ne? Ko vidim, da je tukaj en zapis prazen, bom rekel where t.hm id is not null, moram dobiti brez tega zapisa, pa zdaj bom se še toliko prijazen do sebe, da bom še rekel order by t.hm zpr in dobim avtomatsko takoj tale query, kot ga hočem videti. No? Tukaj vidim, ne, da so to zdaj naše tele škatlice v prihodnost. Ne. Vedno imamo overnight škatlico, pa en teden, pa dva tedna, pa tri tedne, en mesec, dva meseca, tri mesece. Ne. In ideja je, da ko imam jaz svoje zneske, se pravi, ko imam tukaj tele zneske, denarne tokove, ne, se pravi 430 tisoč odliva, ne, da imam tu en atribut, ki mi zdaj manjka, in na tem atributu piše recimo, zmislim si nek datum 31.12.2000, če imamo tu 10, model dva, naš datum nabora je 31.7.2010, pa rečemo, da imamo tu 31.12.2010. To bi bilo avgust, september, oktober, november, december, 5 mesecev od zdaj. Ne? Se pravi, tu noter imam nek datum zapadlosti in ta datum zapadlosti je uvrščen v košarico 5 mesecev od dneva nabora, od datuma nabora 31.7. Ne? In na ta način je to uvrščanje po datum zapadlosti v to škatlico narejeno za vse denarne tokove. Na, in ker imam te časovne košarice zložene oziroma opremljene na tak način kot tukaj, lahko jaz zdaj napišem en zelo lep select. Prvo, kar bom naredil, ne, je, da me zanima. Fajn bi bilo, ne, če bi jaz zdaj tukaj v tem selektu pri vsake teh košaric dobil zadej znesek, koliko je moj neto denarni tok. Če se spomnimo, sem rekel tukaj, da opala, ja, zvezdico sem zbrisal, da imamo v polju DTK predznačen znesek, se pravi minus plus minus mi pomeni priliv ali odliv, se pravi, če to seštevam, dobim pod danimi atributi ali pa po danem seštevku dobim neto denarni tok. Se pravi, seštev sem v danem obdobju vse prilive in odlive. Ne? Se pravi, zanima me sum t.dtk. To je prvo. Kaj mi ta rezultat zdaj pove? A, ta rezultat mi pove bore malo, pomeni, da imam kumulativno na celi bilanci za datum 31.7. za celo prihodnost naprej odlive in prilive, da imam kaj so to milijarde, milijardo 251 tisoč priliva več kot odliva. To bi mi te številke pomenile. Na? Recimo, da se hočem ukvarjati samo z glavnicami, ne z čemerkoli drugim, rečem end tbil obj je 10, tisti, ki poznate že to dimenzijo iz videa o bilančnih objektih, 10 pomeni glavnica. Kar pomeni seštevek vseh glavnic plus minus za ves čas v prihodnosti je 964.120. Se pravi, 964.000 milijonov. No, zdaj pa poskušamo to zložiti po teh škatlicah. Kako bi to naredili? Ja, prvo, kar rabim, rabim tole dimenzijo zraven v tem selektu. Ne? Se pravi, rečem join, d prezap, rečemo, da ima imenoval to tabelo pz, on, vpišemo oba stolca, se pravi t prezap stanja, je pz.id. Zdaj sem temu selektu dodal dimenzijo preostalih zapadlosti,
košaric preostalih zapadlosti, in lahko mi izbiram iz te dimenzije. No? In rečemo, da bom zbral pz, pika, ime kratko, vejca, pa grubaj tole isto, pz, h, m, ime kratko, sem se zmotil, pa sem hd izbral, tukaj sem se zmotil, pa grubaj pozabil, ampak tako je to, ko SQL pišeš, nikoli ne veš na pamet, kaj boš naredil, zelo dosti, kad se zmotiš, vmes pa nekaj ven pride. Ne? Ne, recimo, zdaj je prišel nek rezultat, tu da isti ta pogoj v ta svoj rezultat nočem gledati s tistim, ko je nekaj narobe, me ta trenutek ne zanima, se pa rečem pz, pz, hm1id is 0, is not 0, tako, ne, prvo kar vidim, da je tu nekaj, sem dobil, ampak je to neki vrstni red, ki mi ni zanimiv. Ne? No, tukaj se zdaj pride do izraza tisto polje ZPR, ki ga posod in vedno uporabljamo v naših dimenzijah na vseh nivojih, kjer je to smiselno. Namreč, ne, če to zdaj zložim po abecedi, sem dobil nekaj, kar mi nič ne pove. Ne? 10L, 10M, računalnik številke pa črke malo drugače zlaga, kot bi jih mi. Ne? Na ta način tudi ni nič zloženo. Ne? Se pravi, rabimo nek vrstni red, ki je vnaprej določen in to je zelo značilno pri teh škatlicah. To mora biti točno določeno, pardon, hm, evo, to je ta vrstni red. Bom naredil namenoma napako, to, kad sem se spomnil, čeprav se redko, aha, zdaj sem sploh naredil narobe, ne? To je order by. Order by, moti ga, ker imam group by napisano, ne? Se pravi, tole je treba v group by odati. Group by, pa sem to naredil, seveda še vedno ne bomo všeč, zato ker moramo tudi ta stolpec dati v group by. No, zdaj smo pa opremili tale select, tako je treba. No, pogledajte, zdaj smo pa že dobil kar nekaj, kar je zelo zanimivo. Ne? Tu imam kompletno likvidno sliko te inštitucije, kako neto denarni tokovi zapadajo. Ne? Se pravi, tisto, kar sem prej narisal. Če probam tole zdaj, aha, tega tudi ne bom videl, bom si tu naredil novo slikico. Tega ugasnem. To, kar sem prej imel narisano, ne, se pravi nekaj, ko gre v prihodnost. Imam zdaj overnight minus 300, se pravi na overnight, to je tukaj, tako jutri, je nek odliv. Ja? Pa imam potem 1T 170 priliva polovična zraven na 1T, se pravi en teden od zdaj. Tale, tu je overnight, ne? Pa imam 2T nekaj malega priliva, se pravi 2T je nekaj čist malega, ne? 2T. Pa imam 3T nekaj čist malega odliva, 3T. Pa potem razlike do enega meseca kar nekaj malo več, spet neki priliv in tako dalje ta zadeva zdaj teče. Ne, tu imam po dveh mesecih pol dalje 84, če enkrat isti priliv. Ne, to je to, kar sem si zdaj narisal. 2M, ta slikica, te številke mi praktično to pomenijo. Se pravi, 29 milijonov na 3M in tako dalje. Skratka, če se vrnem nazaj na tole slikco, imam tukaj tele denarne tokove po posameznih časovnih škatlicah. Če zdaj dodam tukaj nekaj, kar se reče analitična funkcija, in je pravzaprav nekaj malo bolj kunštnega, to je nekaj iz naprednih poglavja SQL-a, ampak tukaj bi rad zadevo samo zdaj pokazal, skratka se števam te zapise, running total delam od tega, napisal sem eno pač malo bolj komplicirano funkcijo, v tem trenutku ni toliko pomembna, kaj pomenijo posamezni elementi, hočem pokazati samo efekt. Vidite, tukaj se števam tole, ne? To je odliv minus 300, pa pol priliv 170, to pol minus 207. Ne? Kar zdaj vidim, dobim tukaj neke druge številke, ki če jih poskušam vrisati na tole mojo slikco odprej, ne? Začnem nekje na minus, pa se potem ta minus zmanjšuje nekje do enega meseca in v roku petih mesecev pride na plus. To bi v tej slikci nekaj takega pomenilo, da si zberem drugo barvo, recimo oranžno, to je tukaj, pa potem pridem tu sem, pa se potem tu nekje bližam in se počasi
nekje nad 2 meseca oziroma na 5 m dvignem na pozitivo. Ne? Se pravi, tukaj pomeni, da trenutna moja finančna situacija je takšna v tej organizaciji, da imam nekje zdaj, tako kot sem risal, recimo tukaj bi bilo do 3 mesecev več odlivov kot prilivov, kar pomeni, da si moram tukaj sposoditi denar in nujno najemati neke kredite, ki bodo kasneje zapadali tukaj in bom vračal kasneje in potem financiral tole svoje luknjo. Torej vidimo, da če imamo podatke relativno mislim na pravilni način organizirane v podatkovnem skladišču, ne, to je pa, če pogledamo še enkrat, tu imamo posamezen zapis in ta posamezen zapis pomeni znesek denarnega toka, ki ima zadaj datum zapadlosti in ta datum zapadlosti je uvrščen v eno to časovno košarico. Ne. Če imamo tak način organizirane denarne tokove, potem je popraševanje po tej likvidnosti, ne, če zdaj odstranim tole tu komplicirano zadevo, zato da pač ponestavim sliko, je relativno zelo enostavno SQL. Ne. Ta SQL je čisto, če pogledamo, ima čisto navadne osnovne elemente, izberemo 2 stolpca, enemu rečem prestala zapadlost, ne. To lahko dodam ali jaz od zadaj, da zgleda še bolj enostavno. Imamo seštevek denarnih tokov, predznačenih, torej predznačenih naših zneskov. From je samo ena tabela, zvezde, joinerno imamo dimenzijo prestali zapadlosti, se pravi teh škatlic, in tu so naši pogoji, katere denarne tokove upoštevamo v našem poizvedovanju. Ne. Tukaj seveda, če si pogledamo to dimenzijo, ne, dajmo na mesto tukaj kratkega imena reči polno ime. Polno oznaka tele časovne košarice PL. Pa si pogledamo. Ne. Ker sem zbral dimenzijo HM oziroma hierarhijo HM. Ne, če se spomnimo tu noter, a to zdaj ne šlo, se prej, če pogledam vse, query, imamo tukaj hierarhijo HD, eno škatljico pogledam, imam HD dimenzijo po dnevih, pa HM po mesecih. To pomeni, da ta moj bodoči čas, se prej tole, bodočnost, ne, lahko tukaj zlagam po mesecih, kar pomeni, da imam neenako dolga obdobja, ker so meseci različno dolgi, ali pa točno določenih dneh, 30, 60, 90, 120 dni. Ne? In to je, zato imam tukaj v tej hierarhiji, imam še onega, nimam, zato imamo v tej dimenziji 2 hierarhiji, eno je seštevanje po mesecih, eno je seštevanje po dnevih. Ne? In tukaj vidite, zdaj je izbrana hierarhija HM, kjer zberem škatlico iz hierarhije po mesecih, če naredim copy-paste tega istega selekta, pa samo zberem drugo polje in sicer na mesto HM1 rečem HD1 in to naredim vse posod, kjer imam HD, če zdaj oboje zberem. Vidite, zdaj imam tukaj, to je moj stari, to je nad 3 do 4 mesece, se pravi po mesecih imam razparcelirano prihodnost, tukaj pa po dnevih. Na? Vidite, kako enostavno je to dvoje zamenjati v takšnem modelu, kjer so podatki ustrezno pripravljeni. Ne? To je, v tem primeru je to zasluga te dimenzije, ki je na ta način zasnovana, da lahko to enostavno menjavamo. Kaj nam pač ustreza? Enkrat nam ustreza, ko poročamo običajno, nam ustreza po mesecih, ker tisti, ki so odgovorni za neka podjetja, menedžeri, bolj razmišljajo v mesec, dva, tri naprej. Kadar pa upravljamo z likvidnostjo, nam je pa bolj všeč, če so te škatlice v nekih časovnih obdobjih, ki so enaka. Se pravi 30, 60, 90, se pravi, so vedno 30 dni dolga. Ne? Ne, in tukaj smo zgolj zamenjali stolpec. Ta dva selekta sta sicer popolnoma enaka. Samo drug stolpec in dobimo drugače oblikovan rezultat. Morda samo še tole. To je naše demo pod konc klišče in tukaj govorimo samo o denarnem toku. Tukaj bi lahko imeli zneski, ki zapadajo, v katerim se spreminja obrestna mera, tako v bančništvu imenovano zneski financiranja. In vse, kaj bi bilo treba je, da bi tukaj pisalo na mesto DTK, bi tu pisalo znesek financiranja. Financiranja in ta isti select bi vrnil tole slikco tu od spodaj po datumih zapadlosti za refinanciranje in s tem za izpostavljenost obrestnemu tveganju. Ti stolpci so jasno tudi na voljo pri nas,
na našem podatkovnem skladišču in z enako enostavnimi selekti dosegljivi. No, zdaj si pa še poglejmo, kaj se iz te dimenzije da še dobiti. To dvoje zbrišemo, zdaj ne bomo več rabili. Se pravi, smo v naši osnovni slikci. Likvidnost po mesecih. Pa dodajmo tukaj pri teh košaricah na mesto imena, oziroma ne na mesto imena, ampak dodamo k imenu HM, še recimo tole, tale datum do, pa še PZ HM dni. Pa si pogledamo, kaj to je. Datum do je končni datum posamezne škatlice. Dni pa pove, koliko časa posamezna škatlica traje. Se pravi, vidimo, tukaj imamo zdaj neke datume, smo dobili, ki nam povejo, kdaj zapada škatlica. To ni datum zapadlosti denarnega toka. V tej škatlici je lahko več denarnih tokov. Dajmo pogledati, koliko jih je. Count. Poglejte, vsaki od teh škatlic je par tisoč denarnih tokov. Tale se števe kot odliv 29 milijonov, pomeni, da je v škatlici od 2 do 3 mesece 2238 denarnih tokov. Vsak ima svoj datum zapadlosti, ki pada od 1.10. do 31.10. Ta datum je samo datum, ki pomeni zadnji datum te škatlice. Včasih je to zanimivo, ker si recimo lahko čisto dobro predstavljam poročilo, ki izgleda tak. Se pravi, ne mi kazati samo datume, kaži mi datume, ampak ne vsakega posebej, ampak samo združene datume po nekih škatlicah. Sicer je običajneje, da so ta imena zraven, ampak kljub temu. No, ta je pa zelo informativna škatlica za upravljalca, ki nam pokaže, kako tele škatlice varirajo po dolžini, zaradi meseca. Če to še enkrat skopiram, pa dam na mesto hierarhije meseci, HM, hierarhijo dnevi. Se pravi, a pa gledajte, to se da tudi na ta način narediti, se pravi vračam, pa to označim, pa rečem zamenjaj HM z HD. All 9 jih je zamenjal, F8, oba mi izvede, zdaj tu so pa dejansko po 30 dni. Tu pa gre lepo fiksno. Pri enem letu se obe hierarhije izenačita. Pri enem letu potem od enega leta dalje gre po letih. Če spet zbrišem tega drugega, pa se osredotočim na samo enega, se pravi F8. Recimo, da ga spet ponestavim nazaj in te dni omaknem stran, F8. To sliko je možno analizirati. Seveda, rečemo, da nas ta številka zanima, ali pa da nas zanimajo vse te številke po produktih. Seveda je zelo enostavno tukaj reči, recimo TPRD, v group by TPRD, tukaj zadaj dodam TPRD in imam, pogledajte, razbito, kompletno vse skupaj po produktih. Aha, ta produkt recimo dodam tudi sprede, oziroma pred zneskom, TPRD, F8, čez noč, vidite, kjer vsi produkti nastopajo, en mesec, dva meseca, pa dajmo še tukaj na mesto PLKR, potem, ko se teh zadev navadiš, potem je verjetno bolj smiselno kratka imena gledati. Se pravi, overnight pa produkti, pa en teden pa produkti, pa en mesec pa produkti. Kaj moram narediti zdaj, če bi hotel tu vedeti več razne teh številk? To so tisti vtičniki, ID. Ok, pripnem dimenzijo produktov. Join, DPRD, rečemo nam P ime, pa to on, TPRD, pa rečemo tak, je p.id, zdaj sem pel dimenzijo in lahko dam tukaj zraven imena, p.imepl, isto tudi spodaj, aha, bom da tu, da bodo skupaj, p.imepl, pa še kar zpr, zato ker vem, da ga moram kar uporabo, namesto tega tudi spodaj, zpr, f8, TZPR, ni TZPR, ampak je PZPR in evo ga, in imam zloženo po produktih. Seveda je to spet nekaj, kar me mogoče v tem kontekstu
manj zanima kot sam posameznih produktih, lahko rečem tukaj raz, se pravi razredi produktov, ne posamezni produkti. Raz, pa to tudi spreda raz, F8, not group by, aha, raz. Se pravi, zašel sem na višji hierarhični nivo in dobim, no, tu pa spet je zanimivost. Spet imam, vidite, nekaj sem v group by pozabil odstraniti in se mi tile niso združili. Kaj bi to bilo? TPRD, TPRD nisem odstranil. In evo, zdaj pa se je združilo. Ne? Se pravi, če si zdaj zanaliziram, lahko bi rekel tudi, da je, recimo, me zanima samo 3M, pa rečem and točno tole, točno tale vrednost je, pa ker je znakovno polje, moram dati v narekovaje, in dobim samo škatljico 3M in vidim krediti ne bankam, vrednostni papiri, odlivi, prilivi. In to analizo lahko izvajam po čemerkoli. Tu lahko pridem do posamezne pogodbe. No, ta, enostavno, če dam tu zraven recimo t.pok, pa v group by t.pok, pridem, evo, to so pogodbe, pač neke številke, ki nam o pogodbi zdaj nič ne povejo. Če bi pa zdaj vpel dimenzijo pogodb, pa bi lahko tudi o pogodbi kaj zvedel. Ne? Ali pa komitent, ali pa karkoli iz našega modela, kaj model, tale demo model zna, smo videli v videu posebej o modelu, karkoli iz tistega modela, katerakoli dimenzija, katerikoli atribut je lahko nastopa tukaj kot stolpec, ki se pokaže, ali kot kriterij, ki ga je možno izbrati za analizo.